Živjo, jaz sem Tjaša Dev in danes bomo unboxali GoPro Hero 7. Hvalijo se, da naj bi bila to kamera z eno izmed najboljših stabilizacij in amazing snemanjem po noč, tako da dajmo ga odpreti, pogledati kaj je noter, pa stestirati. Vsakič, ko kupuješ kamero, moraš zelo, zelo, zelo dobro preveriti, kaj dejansko dobiš noter v škatlici. Naprimer, imamo kamero, imamo vodotesno ohišje, imamo baterijo, zelo pomembno, imamo kable in neke nastavke. In to je to. Od spodaj zelo jasno piše micro SD card not included. Torej, če ti zagrabeš to škatlo in greš, da boš direktno šel snemati s tem, boš na koncu zelo razočaran, ker nimaš SD kartice, na katero bi to snemal, a ne? Tako da, zelo pomembne stvari. Ok, omogoča 4K, omogoča izjemen slow motion, HDR, mikrofon ima, mislim, lej, ni da ni. Ta kamera bi mogla rasturiti vsako sceno, pred katero jo postaviš. Aha! Ok, to dobiš zraven, a ne, da ga lahko daš na različne nastavke pol gor. Zdaj, tle imamo enega navadenega s klipom, potem zraven dobiš tega, ki je mečkan zaokrožen, po moje za na čelade pa za take zadeve. In pa še enega flat z istim lepilom od spodi. Zdaj, to lepilo je po moje tako ful močno, ne, tako da, ki ga pač enkrat nalimaš gor, to pol ne dobiš več dol. Ena zelo velika prednost teh GoPro je to, da dobiš toliko enih dodatkov zraven, da lahko ga montiraš čist kamorkoli ti paše. Je pa res, da vsaki te dodatki, a ne, stanejo tudi dodatno zelo veliko denarja. Ful mi je všeč ta mat barva GoProja, ki v bistvu ne samo, da je mat, ampak taka malo gumificirana se čuti, kar je po moje iz dveh razlogov. Prvi je ta, ker pač mat hudo zgleda in dobro zgleda. Drugo je pa to, da imaš veliko boljši grip, veliko bolj lažje ga držiš, če imaš gumjasto ohišje, kakor če bi bila gladka plastika. In zaradi tega se mi zdi, da potem tudi ful dobro stoji v vseh ostalih ohišjih in v temu in je to ena taka dodatna zadeva. Plus tega, da guma je vodotesna, kar pač navadna plastika ni. Tej pa, da vidimo, kako se tole, aha. Takole se odpre. Tako, tako, tako. Evo, zelo natesno. Probimo to prižgati. Uhu, tipičen pip, pip, pip. GoProjevski, evole. GoPro Hero Black 7. To na prvi pogled mi zgleda zelo dober. Language English. Aha, imamo touch ekran, ki se zelo dobro odziva. Tole meni zgleda ful dobro, ta res širok, širok kot GoProja je meni ful všeč. Pač lej, iz tukaj jaz vidim vse, kar imam na mizi. A vidiš? Čisto vse, kar je na mizi. In take stvari so mi ful hude, pa vse tele... Všeč mi je, kako se upravlja z njem, res. Ok, da vidiš dejansko, koliko hud je GoPro, ga moraš testirati v realnem življenju. GoProji se ponavadi uporabljajo za ekstremne športe in za take zelo akcijske zadeve, ampak ker jaz nisem ne ekstremni športnik, ne nisem nek navdušen za akcijske in adrenalinske zadeve, bom jaz to lepo uporabljala v mečkem bolj vsakdani situaciji in sicer v vloganju. Ali ti je to lahko ena in edina kamera, da ti ustvari res hud cinematic vlog? Živjo! Danes vas peljem po Beogradu. Ok, dajmo malo predebatirati te posnetke. Prva stvar, ki jo opaziš, je, da je stabilizacija amazing. Pač to je res smooth. Hyper smooth je hyper smooth. Naprimer, ko sem enostavno sam primer ustala, pa v roki držala kamerco, pa snemala timelapse križišča, zgleda, kada snemam iz stativa, zato ker je vse
čist primer, ko sem hodila, za nalašč nisem probala tako stabilizirati mojih korakov in jaz zelo tako gor pa dol hodim. Zato tudi vidiš, da veliko mojih posnetkov gre tako naravno sicer, pa grejo malo gor pa dol. In če bi sam na to pazila, da pač moji koraki niso tako navdušeni, a ne, bi lahko res ustvarila totalno smooth posnetke s tem, da držiš kamero v roki. To mi je bilo čisto totalno crazy. Potem ful huda stabilizacija je tudi v timelapsu, v pohitrenem posnetku. Spet edina stvar, kar je, jaz ful gor pa dol hodim, zato cela slika tako malo gor pa dol miga. V vseh ostalih situacijah je stabilizacija znotraj kamere delovala res noro. In na način, kako ta stabilizacija deluje, je v bistvu, da se proba osredotočiti na neko točko, proba pogruntati, kaj naj bi bil glavni objekt v videu in potem vse ostalo stabilizira glede na ta objekt. Kar lahko na primer zelo dobro opaziš v temle posnetku, kjer v bistvu ne veš, kaj bi stabiliziralo, bolje cirko. Tle se mi zdi, sem rojela res tak dober trenutek, ki stabilizacija zmedena, pol... Zdaj pa vemo, kaj stabilizirati. In od tem naprej je posnetek čist smooth, pač to mi je bilo res tako... Wow, a ne? Zdaj vem, zakaj je bilo toliko hajpa okoli tega GoPro-ja, ker ta posnetek je pač res dela smooth posnetke. Sicer občasno dobiš zaradi tega tudi kakšne zelo popačene in zelo zanimive efekte, ven, kot naprimer tukaj le, kjer se je mizica guncala, ampak zgleda pa, kada smo mi na ladji. Kar se same slike tiče, razmerje med svetlimi pa temnimi predeli je kar dobro, sploh za kamero z tako mehnim senzorjem, kot je naprimer v GoPro-ju, a ne? Ni zdaj to primerljivo z DSLR-ji, ampak za mečkano kamero je pa res dobro. Ena stvar, ki sem jo ugotovila, je, da res ful pegla kožo. Pač nek tak beautifying efekt da čez na kožo, do te mere, da v določenih posnetkih, pač iz te normalne moje lepe kože z napakami, a ne, dobiš ven totalen baby face, ki ima tle vmes eno tako ful veliko režo, ki se tako kvala. Ampak ja, to pač pride, če preveč procesiraš posnetek in ga probaš narediti absolutno perfektnega. Se verjamem, da na mehnih ekranih zgleda ful dobro, a ne? Ampak, ko sem pa jaz ta 4K posnetek raztegnila čez cel ekran, pa ti dejansko vidiš celotno informacijo, kaj se je zapekel na to kamero. Jaz sem večino cajta snemala v 4K in potem je bilo to skompresirano v Full HD za ta končni video. Zato posnetki generalno zgledajo res dobro. Super slow motion, 240 frame na sekundo, wow! Pa s tem se da res ful nore, ful kreativne stvari narediti. Edino, kar moraš paziti je, da se stvarem dovolj približaš. Zaradi tega, ker če nisi dovolj blizu, potem pač ne zgleda tako epic, zato ker si ful dalec stran in ima GoPro ful širok kot. Tako da ja, moraš iti ful blizu. Edina stvar, ki me je malo razočarala, je zvok. Sploh v mojem primeru, ki sem imela kar velik vetra zraven, je probal ta veter skenslat ven čim več in potem je prišlo do tega, da enostavno se tudi mene ni prav dobro slišalo na konc. In če bi ga hotela uporabljati kot glavno travel kamero, bi definitivno razmišljala o nekem zunanjem snemalniku zvoka, o nekem mikrofonu, ki ga imaš nekam drgem priklopljenega, ker na GoPro ga ne moreš imeti priklopljenega, in da potem ta zvok posebej posnameš in potem združiš v montaži skupaj. Tako da ja, ali je GoPro lahko tvoja ena in edina travel kamera? Mal težko. Pač, če res ne boš zvoka nikoli snemal, pol ok, v redu. Pač, če ti je zvok sekundarnega pomena, pol ok, recimo. Ampak za vse te nore šote pa da je pač ena kamerca, ki jo imaš skozi sabo, ki je vodoodporna sama po sebi in ki jo lahko vse posod sabo vlečeš, je pa izredno, izredno, izredno zanimiva izbira. Ok, to je bilo to z moje strani o GoPro-ju, drugač. Na Telekomovi spletni strani si lahko s točkami zvestobe tudi malo znižate ceno GoPro-ja. Sam tako povem. Božič boh malo tle, a ne, pač mogoče, pišeš Božičko. Napišite mi dole v komentarje, kjera scena iz Beograda, kjera scena iz vloga vam je bila najbolj všeč, ali pa če ste mogoče opazili kaj tazga, kar sem jaz zgrešila na posnetkih od GoPro-ja. Lepo se mejte, subscribe-ite se na kanal, pa se vidimo hmalo. Adio!